imam neko, mislim, zgodbo, nekaj, kar se mi takrat zgodilo, to je četrti razred, a veš, jaz sem hotel iti v trgovino kupiti hokejsko palco, veš, takrat je bil neki hokej in... Ja, v Dolenjskih, ne? Ne vem, kje je bil, lej, ne Ja. spomnim. V glavno pač jaz sem rekel, jaz ono mami govorim, jaz bom šel v hokej, jaz bi rad to imel palco, in evo, tisti dan jaz vidim, preden grem kupiti to palco, jaz vidim neki glede šole košarke, veš, to sem prvič videl. Jaz prijem domov, sem rekel, veš kaj, jaz ne bom imel palce, jaz grem več trenirati. Ne. Veš, in evo, po mojem, to je četrti razred, to tako naprej, vem, verjetno, mislim, ne bom rekel rešilo, sej, veš, ne rabeš mi dli športa, da greš v pravo smer, mislim, v življenju, ampak jaz sem na srečo šel, no. Je pa sigurno stvar, ki te potem tekom življenja pač daje v pravo smer, veš, imaš skus v glavi, da se moraš, ko bi rekel, če se tem posvečaš, da marsikateri neumnostmi potem, se pravi, pozabaš oziroma daš na stran.